jest, in zdaj bi se rad obrnil na naše državljanke in državljanke, vam žal ne moremo obljubiti drugega, kot bolj ali manj nadaljevanje politike, ki sem jo vodil ali poskušal voditi doslej. In to je reformna politika. Ni popularna, vendar je edina, ki nas pelje naprej. Vse drugo pomeni status quo, za tako majhno državo kot je Slovenija, pa pomeni to v bistvu nazadovanje. Vem, da to ni nekaj, kar bi bilo privlačno za mojo popularnost in morda vnovičen mandat, vendar me čisto neka osebna, morala sili, da se glede tega za ljudi pošten. Morda bom in verjetno bom zaradi tega izgubil njihovo podporo, vendar pa bi jim rad pogledal v oči tudi dan kasneje, ko bo nekdo drug prevzel odgovornost in bo moral izpolniti njihova pričakovanja, pa jih bo morda zato, ker jim obljubil nekaj, kar ni mogoče, globoko razočaral. Ampak to ni več moja stvar. Do takrat, ko bo imel mandat, se bom boril za tisto, za kar sem bil prisegel prvi dan, da bom delal v korist blaginje naših ljudi.